Matej, ne, kljub ne, več, pre, ne preveč prestiči igri, ste izvekli v godini za te prvi tekme. Vaš komentar? Ja, vsekakor smo dovolili vsem gostom, da so, mislim, domačinom, da so vljali svojo igro v globino preko Nelsona, ki nas je, bom rekel, na rekovajih ubijal. In smo jim dovolili, da so se razigrali, vendar smo v zadnjih petih minutah pokazali, na kak način lahko uspešno operiramo ekipi Šentjur. Ob sijajnih trojka je 22-12, v tej tekmi morda bi celo izid lahko bil še ugodnejši. Ja, vsekakor, mislim, da smo naredili sami veliko napak, tako napadov in obrambi, kar so domačini to izkoristili in dosegali tiste lahke koše, bili bolj zbrani, bom rekel, tudi pri prostih primetih, mi žal ne. Tako da jaz upam, da do naslednje tekme, ki bo popolno drugo poglavje, dejansko ta tič šteje za soboto, lahko to popravimo. Videli ste pa v tej tekmi, da se Šentjurjem da igrati, torej boste prišli čez 4 dni tukaj v Kruševec ponovno optimistični najverjetneje. Ja, mi pridemo v soboto brez se pravim, obremenitve na to tekmo. Šentjur to tekmo mora zmagati pred domačim občinstvom, ki je zelo zahtevno in bučno. Tako da, če bomo pokazali pravo igro, pravo obraz moje ekipe, potem verjamem, da smo lahko blizu zmagali. Lahko v Rogaški, če ste vem Lima, ukvarjate 4 točke zaostanka in se kot novinec v Ligi Telemach vrstite na zaključni turnir Smernice? Po polovici povedanja o tem ne razmišljam. Dejansko se pripravljamo na sobotno tekmo in po sobotni tekmi bomo razmišljali o pokalu. Dejansko smo tukaj iztržili ugoden rezultat proti ekipi Šentjura, ki je v tej priložnosti tudi čestitam. Tako da bomo videli po torku vse jasno. Morda še izdate, kje bo fokus priprav na sobotno tekme, kar se tiče vaše ekipe? Jaz mislim, da tako kolega Novaković, kot jaz pa tudi sigurno nekaj skrivala za soboto, tako da naj videla tudi, kje so napake njegove in moje ekipe, tako da bomo videli, kje so rezerve obeh ekip na soboto. Mladen Šoškoš bo igral? To pa lahko pove naravno naš fizioterapeut v petek po treningu.